Dober večer, cenjeni gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Janko Veber je na križarskem pohodu. Danes je njegovo društvo Sloga, stranko Združena levica Demokratična stranka dela, ki jo vodi Franc Žnidaršič, ter še z nekaterimi drugimi posamezniki in skupinami podpisalo sporazum o skupnem nastopu na volitvah. Ali bo Janko Veber Sveti Jurij ali pa Don Kihot, bodo odločili volivci. Vi pa gledate oddajo VV Faktor, resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali: kredit dobil, volitve izgubil. Janšev politični samomor iz zasede na asistenco bivšega cimra z Doba. V zadnjem delu oddaje pa Anuška blokirana. Za blokado računa kliči Anuško zavrl Delić. V SDS Janeza Janše so tokrat že izjemno zgodaj začeli z volilno kampanjo. Slovenijo so v teh dneh preplavili jumbo plakati, s katerih nam največja opozicijska stranka med drugim sporoča, da bo v zdravstvu naredila red in da vse to počne zate. Poglejmo. 19. novembra lani SDS konča z odplačevanjem posojila za vilo na Trstenjakovi, kjer je sedež stranke. Za razkošno stavbo so 10 let vsak mesec plačevali 10 000 evrov. Natanko mesec dni po odplačilu zadnjega obroka pa predsednik stranke Janez Janša pri državljanki Republike Srpske, 32-letni Dijani Đuđić, najame nov kredit. 150 000 mora Đuđićeva stranki nakazati do konec leta 2017, dodatnih 150 000 do 15. januarja letos in še 150 000, skupaj 450 000 do konca prihodnjega leta. In posojilo ni sporno le zaradi sumljivega vira, ampak tudi zaradi očitnih kršitev zakonodaje o financiranju političnih strank. Stranki denar lahko posodijo tudi fizične osebe, a je ta vsota omejena na 16 000 letno in enako mnenje deli tudi računsko sodišče. In zakaj stranka potrebuje skoraj $500 000 svežega denarja? Zaradi kampanje, pojasnjuje Janša, in s to so v stranki res začeli že zgodaj. Zakaj se Janez Janša na vse kriplje trudi, da bi izgubil še 4. parlamentarne volitve zapored, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjeva. Lucijo Šikovec-Ušaj in dr. Matejem Lahovnikom. Dobrodošla. Dober večer. Lucija, Matej, kaj se dogaja? Nič. Nič. Kar delate mediji. Mediji, kaj delamo? Čakaj, mediji nismo dali kredita po 2% obrestni V čem je meri. problem nekega kredita, ki ga najame stranka? Če bi stranka ukradla denar, verjetno v mediji ne bi delali takega cirkusa, kot ga delate zdaj, ko je najela kredit, ki je med drugim tudi bil objavljen uradno na AJPES-u, gre za 450 000 evrov kredita. V čem je tukaj problem, jaz tega ne razumem. Ja, verjetno je prvi problem ta, da je bil kršen zakon o političnih strankah, ne? 22. člen. Vidiš, A ta ni bil? 22. člen sem te prosila, če pripraviš slajd. Imam pripravljen. Sem. Ta 22. člen je napisan tako, da se ga lahko razlaga, jaz sem lahko hudičev advokata ali pa advokata. Ne? Torej, jaz lahko ta 22. člen razložim iz katerekoli strani želiš, tako da bo stalo. Torej, napisan je nerazumljivo, kot da bi ga pisalo več ljudi, z različnim stilom pisanja, pravzaprav namenoma, ne, verjetno za neke interpretacije, ki bodo služile lahko komorkoli. Druga stvar je, da je kredit, čeprav Ne, čakaj, razumem... dajmo se najprej tu ustaviti, če dovoliš. Ja, No? izvoli. Jaz predlagam, da zdaj pogledamo ta člen, No, da dajmo vidimo. ga. Ne? To je 4. odstavek, bom Ne, prebral. celega daj. Ja, celega ne moramo pokazati, ker ni toliko placa na ekranu. Ne? Da je Ampak namreč- 4. odstavek, to bi rad prebral, no boš Ja, potem povedala, izvoli, kaj je še ja. drugega spornega. Ja. Prispevki posamezne fizične osebe iz tega člena ne smejo v skupnem znesku v leto, za katero se dela letno poročilo stranke, presegati 10-kratne povprečne bruto mesečne plače na delavca v Republiki Sloveniji po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije za preteklo leto, v nadaljnjem besedilu povprečna bruto mesečna plača. Ne? Ja, Ja. no, a zdaj In vidiva, zdaj pa kaj ti povej, piše. kaj je sporno. Ja. Tukaj ni prvič, to ni prispevek, ampak je kredit. Ne? Eno je donacija, kar je prispevek, drugo je pa posojilo, ki se ga vrne. Torej že analogija tukaj vleč, da imaš ti lahko donacijo enako visoko kot neko posojilo, je kretenizem prve vrste. In tisti, ki na to finto padete, Bog z vami, kaj ne rečem, na te volivce nikoli naša stranka ni računala.
Ne, čak, zdaj še nismo tam, na kaj vaša stranka računa. Zdaj bi Vsekakor radi na ljudi, ki dognali, razumejo, zakaj ki recimo razumejo. predsednik računskega sodišča, Amnesty International, ja, vsi Amnesty razumejo ta člen na nek način, očitno pač... Čakaj malo. Ja. Aljuš, oprosti, prvič prebral si člen, ki se nanaša na prispevke, to so donacije, tukaj bi mogel imeti Janković, a bi ti on v donacijah znal marsikaj več povedati. Ja, sej, če bo kakšno donacijo dobil, bomo ga povabili. Donacija to ni, to je bilo posojilo. In težko mi boš najdel človeka v tej državi, ali pa v kjerikoli, ki bo rekel, da je donacija identična posojilo in da za donacijo veljajo enaki kriteriji kot za posojilo. In poglej dikcijo, ki se nanaša na posojila, pa boš videl, v čem se razlikuje s to dikcijo, ki si jo pokazal. To je pa en odstavek nižje. Namreč tam ne reče v letu, ampak letno. Bruto plačo letno. Torej vsak lahko reče, da lahko najameš posojilo v višini letne bruto plače. Ker če pa temu ni tako, bi bilo pa logično, da bi pisalo v tem, kar si pokazal, enako velja tudi za posojilo. Mislim, v čem bi bila zdaj neka silna umetnost, če bi dodal enak znesek, lahko tudi stranka si sposodi od fizične osebe. Torej, se mi zdi, da je mislim, bi znala tudi z druge strani razložiti, če bi bila na drugi strani. Ni problemov. Zakon je napisan točno tako, kot ga odvetniki imamo radi. Lahko vsako stranko zagovarjamo, brez najmanjših težav. Eden se bo obesil na en člen, na en odstavek, eden na drugega. Ti si se tokrat na napačnega. Še enkrat ti pravim, pokazal jaz se nisem obesil, ker jaz nisem dobil kredita, niti ga nisem dejal. Jaz hočem sam opozoriti, hočem na nekaj drugega, da do zdaj ni bilo težav s tem členom, so pa bile težave že s financiranjem stranke SDS, ampak ne bi rad, da se zdaj tukaj zapletamo. Ker SD gre v Ljubljansko banko, pa vzame denar. Big deal, mislim, in noben ga nikoli ne vrne in ima denar in tudi ni dobil posojila. Dajva vzeti zgodbo drugače. Nisi pokazal gledalcem prvič ta pravega odstavka člena. No pa povej, kaj je dvoumnega pri pravem odstavku člena, da zastopimo zdaj. To ti pravim, razlika med posojilom in med donacijo je bistvena in ti si pokazal v odstavku, ki govori o posojilu, ni ista dikcija kot v odstavku, ki govori o donaciji. Mi zložil muhe leto je pri vas. Namreč gre za to, da tukaj govori o da lahko v letu dobiš donacijo ali pa prispevek v višini 10-kratnega bruto plače, skratka povprečja bruto plače. V naslednjem odstavku, kjer pa govori o posojilu, pa ne reče enako velja tudi za posojilo, kar bi bilo najbolj enostavno in razumljivo, ampak reče posojilo, ki ga da fizična oseba, je lahko v 10-kratniku bruto plače letno. Torej, ne v letu, ampak letno. Torej, lahko razlagaš 10-kratnik letne bruto plače, tako so si je očitno razlagal notar nenazadnje, ki je to pogodbo požegnal. In tudi stranka, če sem prav razumela jaz predsednika stranke, da je tako, so dobili tako tolmačenje. In tudi ni logično, bi pač razdelili to posojilo na druge ljudi, saj če bi hotel golfati, ga pač ne bi ga drugače razdrobili. Jaz mislim, da so hotel golfati, ampak pustimo zdaj to. Skratka, ti pol ne pričakuješ, da bo računsko sodišče ugotovilo, da je šlo za kršitev zakona in naložilo kazen denarno pač stranki zaradi tega. Če boš ti pelal čez rdečo luč, pa tudi če ti bo eden rekel, da ali pa čez oranžno radi potegnemo, je to pa, če te bo dobil, boš pač plačal tisti, je prekršek, ampak mislim, da je tolmačenje zakona sporno in upam, da se bo stranka, ne glede na to, pritožila zaradi samega tolmačenja zakonodajalca. Ne vem, kdo je ta zakon pisal, niti ne vem, kdo je, a jih je bilo več, ker je dikcija, si pravim, takšna, kot da je več ljudi skupaj sestavljali neko lepljenko. Torej nekonzistentno, en člen striže oziroma en odstavek striže z drugim, ampak da se pa zdaj zganja pa nek cirkus, da je zdaj pa to Janša izgubil volitve, ker je javno objavil kredit, ki ga je vzel od fizične osebe, se mi zdi pa majčkeno smešen pri tem, da raziskujejo bančne malverzacije.
bi se mi zdelo bistveno bolj sporno, če bi SDS stopila v banko in zahtevala kredit. Verjetno bi ga dobila pod ne pogoji. razumem, kako zahtevala kredit. Zaprosila za kredit. Vsak, ki rab kredit, gre v banko. Ali gre pa Dijani Đuđić? Posebno, če raziskuje banko. Kakšen bi bil odnos nekoga, ki raziskuje bančne pa se imamo v Sloveniji samo eno banko, ali kako če Kakor jaz vem, se preiskuje Faktor banko, se preiskuje No, lej, ta kredit je ta gospa, pač denar nakazuje na račun SDS-a pri Sberbanki. Zakaj pa niso šli k Sberbanki po kredit? Ja, ne vem, mogoče bi dlje trajali. Lej, jaz nimam pojma, ampak Okay, zakaj ne bi smeli? Kje piše, ne, saj nismo rekli, da ne smejo. Ne? Sem pač, fizične osebe so take in drugačne. Vse do tega bomo še prišli. Matej, a se tebi tudi zdi, kako pravi Lucija, to smešno in da to sploh ni tema? Financiranje političnih strank je vedno tema. Zdaj, SDS je ustvarila gotovo, predvsem po zaslugi Anžeta Logarja, izjemno velik politični kapital. S tem, ko je razkrila pranje denarja v NLB v višini milijarde evrov, kar je po moji oceni verjetno največja afera v zgodovini te države in ki bo ta afera verjetno tudi Slovenijo postavila na mednarodni ravni v zelo čudno luč in povsem pričakovano je bilo, da bo to tržila. Res je, s temi preiskavami seveda so stopili marsikomu tudi na rep in res je tudi seveda, da SDS ima da imajo dominantni mediji, pač enostavno ne marajo stranke SDS, to je blago rečeno, ne. In ravno zaradi tega seveda pri teh zadevah bi bilo pričakovano, da so toliko bolj previdni in jaz mislim, da so si na nek način povsem po nepotrebnem tukaj sami vrgli koz za glodanje in jasno je, da so jo mediji zgrabili in da bojo zdaj to verjetno ubirali tja do volitev. Zdaj zakonitost, kako je, jaz mislim, da v tem bo seveda se pokazalo, zdaj Računsko sodišče na nek način očitno nakazalo, da se jim to zdi z njihovega vidika sporno, očitno bo izrekli tudi globo, ki je, kot je dejal predsednik SDS, stranka bo to globo plačala, ampak tukaj so odprte potem politične posledice. Jaz se tukaj strinjam predvsem s tistim, kar je danes Bojan Požar na svojem portalu napisal. Kar se tiče, bom rekel, te tradicionalne volilne baze SDS, bom rekel, teh 180 tisoč glasov, ki so jih tudi na zadnjih volitvah leta 2014 dobili, jaz mislim, da to ni takšna zgodba, da bi zamajala to volilno telo. Sedaj pa SDS je tudi s to kampanjo, ki jo je začela sicer vsebinsko zelo dobro, odprli so temo zdravstvene reforme, odprli so temo varnosti, migracij, ki kot vemo so izjemno aktualne in jo je vsebinsko zelo dobro začela, tudi pravočasno. Sedaj so si na nek način, bom rekel, naredili po moje napako v korakih. To je tako kot pri košarki. Če polagaš na koš, moraš paziti, da pri tem ne narediš napak v korakih. In tukaj je pa problem ne z vidika tradicionalnega volilnega telesa, ki jaz mislim, da ga tako ali tako bodo dobili tudi na naslednjih volitvah. Tukaj se gre za zmago na naslednjih volitvah, tukaj pa je, kot smo že večkrat ugotovili, tudi v tej oddaji cirka 200 tisoč volivcev, to so ti swingers voters, ki prehajajo enkrat na eno, drugič na drugo stran. In na volitvah leta 2004, ko je SDS zmagala, je dobila preko 300 tisoč glasov, tudi leta 2008 je dobila še preko 300 tisoč glasov, zdaj na teh zadnjih volitvah, ko so vse stranke dobile manj, je dobila pa teh 180 tisoč in ta pomik proti sredini, ki bo potreben za zmago in pridobitev teh swinger voters je vsaj nekje do 250 tisoč bo treba seči, po moje. Se pravi, vsaj iz te mase neopredeljenih volivcev, ki so na sredini, nekih 70 tisoč, po moje, če bodo želeli doseči relativno zmago, bojo vendarle morali nekako pridobiti. In prav pri teh volivcih so pa takšne zgodbe seveda izrazito kontraproduktivne, ker se zelo hitro potem najdejo nekoga drugega in se seveda v dvomu izberejo drugega. In zato pravim, da tukaj takšna zgodba po moje povsem nepotrebna in če bi mene vprašali za nasvet, kaj naj naredijo, bi rekel, vrnite ta kredit glede na mnenje Računskega sodišča, ki je več ali manj očitno bojo to problematizirali, se plača globa in se potem najame kredit jaz mislim, da najbolje pri neki tuji banki, ravno zaradi tudi razlogov, ki jih je Lucija pred mano omenila in na ta način potem
tudi pokažeš, da spoštuješ pač neke ugotovitve iz slovenskih institucij in potem lahko seveda minimiziraš potencialno škodo, ki lahko iz tega nastane. Vse ostalo je pa seveda dosti tvegana zgodba, predvsem kar se teh neopredeljenih volivcev tiče. Če dovoliš... Okay, ja, izvoli. Minuto časa imaš, pa moramo iti na oglase, pa nadaljujemo potem. Osebno mislim, da če so neopredeljeni volivci pripravljeni zaradi neke kaprice medijev, oziroma nekega blatenja medijev zaradi kredita, ki je javno objavljen, tukaj ni nič skritega, opustiti program za zdravstvo, za šolstvo in tako naprej in nasesti te zgodbi pri tem, da drugi pa pustimo, da drugi kradejo, ampak da enostavno mislijo vse zavreči zaradi tega, ker jih bojo mediji ponovno nategnili, vse je potem v redu. Potem pač se ne sprašujejo, zakaj čakajo pri zdravniku 5-6 let na neko operacijo. Pač se ne vprašajo več tega. Bolj sovražimo Janša, kot imamo radi sebe. V redu, čakajte v vrsti. Vrnemo se po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem afere Kredit.